slikovite kolesarske poti po pobočjih Pece in tudi kolesarske poti znotraj Pece, po zemlju Pece. Zahtevne ali pa malo manj zahtevne enoslednice, prekrasni hribi, Peca, Uršlja, Raduha, Strekovec in Olšava. Prijazni ljudje, dobra kmečka hrana in za poslastico eden najdaljših ziplinov v Evropi, 1263 metrov dolg Olimplajn. Vse to je Koroška. Pridite in jo doživite.